Oh můj bok! Meni je preveč vruće, oh my gosh. Bože, lahko živim. Ok, kaj z mojim čopom? Jaz sem reščič sedla. Hello! Ok, boljše je, ko sedim. Čakaj, še malo više. Ok. Zdravo, jaz sem Kaja in evo še en hol s kopalkami. Spet sem si dala duška, ampak enostavno si ne moram pomagati. Ko vidim neko reklamo, ko vidim, da nekaj ponujejo, ko vidim, da ne vem, ni poštnine, oziroma ko gre za kopalke, pač se meni totalno zmeša. Zato sem se spet naročevala iz spletne strani Kapši. To je moja najljubša spletna stran s kopalkami. Zato, ker so cenovno ful ugodni za to, kaj dobiš, ker je kvaliteta vedno super. Zato, ker ima čist odštekane kopalke, nekaj čist posebnega. Evo me, danes sem spet tukaj za takimi totalno različnimi kopalkami. Naročila sem si kar nekaj paro kopalk, ampak se mi zdi, da si niti en ni zdaj čist podoben. Ne po barvi, ne po stilu in niti ne zdaj po materialu. Teda, če bi te zanimalo, kakke kopalke si je Kaja spet naročila in kak stojijo, potem glej naprej. Prvo ti bom pokazala moje najljubše, katere sem se zaljubila čist, ko sem jih dala gor. Še preden pa preidem k kopalkam. Naročila sem si kar nekaj parov, ampak sem imela srečo zaradi tega, ker sem pisala podjetju Kapši, da že nekaj časa naročujem iz njihove spletne strani in da sem ful zadovoljna, da pač želim ponovno naročiti. Dali so mi kodo za vas, tak da na koncu tega videa se bo pokazala še koda za vse moje naročnike in postila jo bom od spodaj z vsemi linki, z linki njihove spletne strani. Zraven tega pa so mi podarili dva para kopalk, tak da hvala. Moje najljubše so take bolj pikčaste. Nisem bila sigurna, če je to. Niso pike točno moj stil. Nimam nič pikastega, oziroma s pikicami, dobene majice se mi zdi, niti pijame, ne kopalk in sem bila malo skeptična, kako bo to stalo. Sem se potem končno odločila, da nisem bila tak wow. Hvala Bogu, da sem jih dala v moje košarice, ker so definitivno moje najljubše. Torej, spodnji del je tak. Kot lahko vidiš eno stvar, ki je mogoče, ki pri meni mogoče ni taka navada, da so kopalke, ok, niso babičaste, niso pa zdaj neke tangice ali pa ful brazilke, ampak se mi zdi, da so normalne, tak med brazilkami, med babičasti. Imajo luštne oblačke, potem na vsaki strani in pa zgornji del se meni čist noro dopade, je pa tudi taki z temi volančki oziroma z temi balončki, oblački, kakorkoli. Všeč mi je ta sprednji del za to vezalko, lahko si to čisto razprostiš, lahko pa si čisto zategneš, da potem, če kaj pride, mogoče malo bolj do izraza, se ne zapre in se mi zdi, da take kopalke pač pridajo najbolj fajn za bolj malo, bolj nora poletje oziroma drugačno razvajanje na plaži. Ni tak fajn, če si ga zasončiš, zato ker imaš potem tu res en konkreten top na sebi, taki beli top na koncu in pa tudi te imaš potem, ne. Mi imamo v planu, ko gremo na Malorko, džete, imam v planu jahanje na plaži, tak da ne vem, če bom tam v kopalke ali si bom vrgla gor neko oblekco. Definitivno so malo bolj babičaste hlače, malo bolj babičaste kopalke, malo boljše kot neke tangice pa potem na konje gor. Tako da sem šla za te in ni mi žal, zato ker stojijo bomba. Meni so res všeč, nimam rada niti, da so tu preveč odprte, tako da se mi zdi, da to dovolj nekak to prekrije. Je pa ta topek, da vseeno malo tvegaš, ko si ga naročiš, zato ker naramice tudi niso nastavljive in ne veš, če bodo prav stale ali ne. Naročila sem si ta kompletek v številki S, mislim, da so vse kopalke v številki S prišle so z zaščito, čisto vse in pa čisto vse so tudi prišle z Kapši etiketo. Ker sem si naročila toliko kopalke, je bila moja poštnina za stojn. Vem točno nad katerim zneskom. Bom delila tukaj, bom napisala tukaj, če slučajno kaj izvem, če kje piše, ker nisem bila pozorna. Zdaj k meni v London so prišle v enem tednu. Kak je v Sloveniji, ne vem, ampak definitivno vsaj teden več. Tudi to mogoče piše, tako da če izvem, mogoče poprašam njih, bom napisala še tu zraven, tako da boste imeli vse na razpolago. Naslednje kopalke so tudi malo bolj take na easy, tudi za bolj tako, recimo kolesarjenje, ok ne, ampak za tako malo bolj noro poletje nis. To so te, to je spodnji del, je tudi bolj čiki. Niso babičaste, zdi so niti sredina med babičastimi, ne tako kot one. Lahko se jih nastavljaš tukaj ob strani, ful mi je fajn material, ker je taki čisto na easy.
Naročila sem si jih številki S. Zgornji del pa je tisti, ki mogoče ni 100% za mene. Zgledajo ful lušne, tudi na maneken, ki so prišle totalno, totalno lušno. Ampak se mi zdi pač to tako preširoko kot neka jama. Ne vem, ne znam povedati, ampak ne paše na moje telo. In tudi pač mogoče res niso moj stil, zdaj ko jih gledam tukaj v živo. Vseeno so fajn, take čisto preproste, čisto lahke, zaprejo se od zadaj s takim hafeljčkom. Ramnice niso nastavljive, tako da je tudi potem tudi treba malo riskirati. Vseeno kompletek pride ful luštno, lahko ga kombiniraš samo s spodnjim delom, lahko ga kombiniraš samo z belim spodnjim delom, s črnim spodnjim delom, glavnem vse se da pokombinirati. Nisem pa sigurna, če bom kopalke obdržala. Naslednje kopalke so tudi čisto odštekane. Luštne za znoret. Številka S, valjda, tako kot sem rekla. Tudi take med brazilkami in med babičastimi oziroma navadnimi. Topek pade, ni preširoko, ni preveliko. Pač res lepo padejo ti vložki. Od zadaj. Wow, wow, wow. Čist prepleta, ne vem niti kako vam naj pokažem. Glavnem, to so naramnice, ki že grejo kot kriš-kraš in potem si tukaj še zavežeš, lahko si zategneš, lahko si spustiš, lahko je namaš, lahko ne in potem pade to po tvojem hrbtu. V glavnem, zgleda totalno luštno, naramnice so neustavljive, kar je cool. Vložki pri vseh kopalkah niso tisti tipični okrogli, trdi, ko izstopajo, ko bodajo v oči, ampak so res taki mehki, taki fajni, jih sploh ne opaziš. Niso pa zdaj to neki vložki, ki bi ti dali neki ekstremni push-up ali karkoli, vsaj ne ti. Zato te kopalke imajo en plus, res so luštne. Naslednje kopalke so spet ene kopalke, ki ne vem, če so to, če so točno to za mene. Spodnji del, kar mi je najbolj všeč pri spodnjem delu, se lahko nosi tako ali ga obrneš okoli. Glavnem je oboje stranski, tako da zakon. To sem rekla, da plačaš za eno, dobiš dvojno. Ful so mi luštne kopalke, ful so takega fajnega, prijetnega materiala, številka S spet. Zgornji del pa nisem čisto prepričana, glavnem je taki topek, ki si ga potem zavežeš pri vratu. In pa potem od zadaj še ima take detajle, ne gre nastaviti, je to, kar je. Je pa fajn zato, ker si ga lahko zavežeš, koliko želiš, torej ali višje ali nižje. Všeč mi je pri kopalkah, zato ker jih lahko nosiš pač na drugačen način. Se mi zdi, da 2-3 leta nazaj so bili ti topki zakon popularni v nulo. Meni se zdi fulušno, ampak barva je tista, ki meni ne sede. Je sicer poletje, rabi žive barve, enostavno se nisem počutila ful good v njih, so pa vseeno totalno cute. Naslednje kopalke čisto moje, čisto pašejo k stilu mene in tega, kaj jaz imam, kaj je zdaj popularno, vsaj bilo je, no. In to je ta marmor stil kopalk. Spodnji del kopalk je takšen marmor in so brazilke. Spet, tako sem rekla, pri prejšnjih kopalkah so lahko nosljive na obe strani, tako da so oboje stranske, kar je zakon, ker vedno hočeš pri kopalkah in pa tudi zgornji del se nosi lahko tako, z nastavljivimi naramnicami ali pa si kopalke obrneš okoli, ja in so čisto druge, tako za spodnjim delom, tako da spet za ceno enih kopalk dobiš dvojne kopalke, ker jih lahko pač obračaš in ljudi ne bojo opazili, da imaš dejansko ene kopalke. Številka S, zaščita je, etiketa je, tako da so res super. Naslednje kopalke so take mornarske in so tudi enodelne, so pa edine enodelne, kar jih imam zdaj v svojem holu. Ogromno imam enodelnih kopalk, ampak se mi zdi, da so enodelne kopalke bolj ali manj za bazene. Na morju jaz vedno bolj preidem k dvodelnim kopalkam, že zaradi sončenja. To so pa te kopalke, všeč mi je zato, ker imajo tu tako gumo, oziroma lepilo, oziroma varianto, da ne lezejo dol. Tako varianto imajo večina teh poletnih oblekic ali topkov, ne leze dol zaradi te gume tukaj. Od zadaj se zapre za sponko in pa pač skoraj celoten hrbet je odprt. Niso babičaste, niso neke ekstra brazilke, spet neka sredina. Dobiš pa zraven še potem naramnico, ki si jo zapneš tukaj pri zgornjem delu in ti pač gre okoli vratu, ampak spet, če želiš ali če ne želiš, odvisno, recimo, kaj delaš. Zdaj, recimo, če se bolj ukvarjaš z športom na plaži, ne vem, boljše, da to nosiš. Da vseeno, slučajno, ne zlezejo dol, čeprav imajo to gumo. Mogoče malo preveč zaporske. Malo preveč kriminalske, menjajo mene uniformo v zaporih. Ne morem čisto, tako da bom videla, moram se še prepričati, da so ok. Totalno cute. Ko jih imam gor, se sicer počutim 5, 6 ali 8 let mlajša, ampak so cute in jih bom nosila.
in se bom počutila fajn. Spodnji del so rdeče, valjda za poletje, ker kot sem rekla, temne oziroma žive barve so cool, so pa potem, mogoče mi ne predstavljajo nekega full joya, recimo te full svetle stvari. Ta spodnji del ni preveč brazilkast, ni preveč odprt, fajnega materiala, ampak topek. Topek je pa totalno cute, evo ga. Sploh ne izgleda kot kopalke, to bi lahko nosil dejansko pač tudi po mestu. Topek, potem ima spodaj še taka krilca, lahko nosiš z naramnicami, lahko naramnice odstraniš, so nastavljive in pa ja, pač totalno cute, jaz bi to kupila dejansko v mojem otroku, če bi ga imela, ampak zdaj sem pač sebi, res pride luštno. In pa je tudi ena stvar, recimo, daš te kopalke gor, pa potem lahko greš kopalka v mesto, ko si na morju, na sladoled, recimo vržiš neko krilce, pa dejansko ne vejo, da so v kopalkah. In še zadnje kopalke, tudi totalno cute, že zaradi materiala. Te so pa tudi take čist moje barve. Umazano roza mešanca rjava. Ne vem, če vidite, ampak je mehki, je taki semiš, taki In pa tudi topek je enake barve, enakega stila, enakega materiala. Ful je lušen, zato ker je pač dejansko kot topek, ob strani je tukaj odprt. Pride luštno, si ne nastavljaš naramnic, ne nastavljaš hrbta, pa ker res samo vržeš na sebe. In to je tudi problem pri meni. Ok. To je tudi problem pri meni pri teh kopalkah, ker so mi kopalke na žalost preširoke in nikakor ne stojijo na meni. In pač res zgledam bogo v teh kopalkah in ful mi je žal, zato ker sem si izbrala najmanjšo številko. Se mi zdi, da so kdaj bila in to je S, ali pa ne vem, zakaj se nisem izbrala XS, pač vrone, ker sem si vse naročila v številki S. Vse so mi prav razen te in mi je ful žal, zato ker so takega res fajnega materiala, čist nekaj drugega. Mi je žal za te kopalke, ne vem, če jih bom obdržala ali pa bom mogoče obdržala samo spodnji del, bom videla. Pokazala sem ti vse pare kopalk, ki sem si jih naročila. Jaz ti res priporočam, če slučajno iščeš, ne zdaj za brez veze, zato ker ti je dolgčas tako meni recimo, ali pa pač nimaš dovolj kopalk, čeprav jih imaš. Ti priporočam spletno stran Kapši, če iščeš neke bolj kvalitetne kopalke, ki res niso drage. Mislim, da je cena kompleta približno tak za vsaki par, za vsake kopalke, tak približno 25 evrov. Vse razlikuje potem kaki evro dol, kaki evro gor. In tudi zdaj nisem v tem trenutku sigurna, ali so cene v evrih, ali v dolarjih, ali v funtih. Tako da tudi to preverim in ti pustim več informacij ali tukaj v videu ali pa pod videom, torej v descriptionu zraven vseh linkov. Mesec ali dva nazaj, ko sem naročevala za Tjašo, sem imela kar težko delo izbrati, ker se mi zdi, da niso imeli take velike ponudbe, ampak sproti nalagajo gor in zaradi tega je tudi tisto, zakaj sem se jih jaz potem toliko naročila, ker je vedno ne vem koliko novih. To je zdaj to. Za tebe imam eno nalogo, ne vem, če si štela sproti, ampak me zanima in da vidim, kdo bo trofil, katera bo trofila. Koliko kopalk sem si naročila, koliko parov kopalk sem ti v tem videu pokazala, mi napiši od spodaj pod komentarje in da vidim, koliko od vas je bilo pozornih, ste si mogoče šteli, ja in ste bili toliko natančni. Fajn se imejte in se vidimo naslednjič. Čau, čau!